Kako pa ti gledaš na te trende e-trgovine? Kaj je trenutno največ, kar se v bistvu rabi? A je to, da postaviš neko spletno stran, je to, da pomagaš pri širjenju na tuje trge? Kje so neki trendi, ki jih ti veš? Kaj podjetje trenutno največ rabijo, iščejo? Ja, jaz mislim, da je ful dobro vprašanje, pa ful dobro insight najprej glede statistike. Ja, tako moje mnenje, v bistvu, kar se je lani naredil, se je naredil v branži, se je naredil v enem letu toliko, ki bi se drugače naredil po mojo v 4 do 5 letih. A nekoliko v bistvu zaradi tega lockdowna pa vsega noter, koliko je v bistvu enih novih, predvsem novih, so tudi obstoječi, pač več pohvalam, pa predvsem ta buffer, ker je bil, pač ti imaš vedno pri populaciji, imaš del ljudi, ki kupuje prek spleta, pa del, ki ne kupuje prek spleta. A ne? In zdaj se ta procent ljudi se je ful zvečil zaradi tega, ker ni bilo alternative, a ne? In to se tudi veliko ljudi se pač to še kar drži, a ne? Od tega, da se bolj navadili, bolj varno jim je naročiti kartico, vnesi podobno, a ne? Se pravi, kar se pa rabi, pa kar jaz mislim tudi, da so trendi. Dobrodošli v podcastu Beyond Leadership, kjer gostimo izjemne posameznike in odkrijamo nove dimenzije vodenja in njihove talente in recepte za uspeh. Z mano je danes en zelo, zelo poseben posameznik. Lepo pozdravljen, Jure. Živa, Mark, čau. Zdaj, preden greva v pogled v tvoje možgane, pa da nam predstaviš ta svet e-commerce, marketinga, širjenja na tuje trge, bi te jaz sred našim poslušalcem predstavil. Zdaj, ne bom rekel, da si mlad, ker dejansko imaš že toliko izkušen, ampak dejansko si nek mlad genij, mlad virtuoz na temu področju. Zdaj, ti nisi samo podjetnik, si tudi mentor, predavatelj in pa glavna tvoja stvar je, da si strokovnjak za širjenje, se pravi za e-commerce podjetja. Si ustanovitelj podjetja in pa CEO podjetja VScale. Potem nam boš tudi kasneje malo povedal, o čem se gre, delate izjemne stvari, tudi pa kasneje se bo dotaknila. Podjetjem pomagaš graditi brand, povečevati, optimizirati prodajo, se širiti na tuje trge, v glavnem celoten ta proces, ki je danes ena glavnih tem vseh podjetij. Leta 2014 si začel z digitalnim trženjem e-trgovin, prodajal si izdelke in storitve v 127 državah, jaz spoh ne vem, če sem že bil v tolikih državah, tako da imaš pa rekord, da si prodal že 16.000 prodanih izdelkov v samo enem dnevu, tako da to je... To je ta teden smo jih popravili, zdaj 20.000, tako da... 20.000, super. Ja. Top, jaz sem prodajal čokolade, ker sem bil študent in mislim, da je bil po moj rekord kakšne 200 čokolade. No, ja, dobro. Zdaj pa greva še malo na te številke, ki nas vse zanimajo. Se pravi, že več kot 10 podjetjem si pomagal skeljati biznise iz 4 na 7 mesečne številke, tako da si vložil v e-commerce oziroma v Facebook pa Instagram oglaševanje že skoraj 42 milijonov evrov, kar je noro. Zdaj jaz, ki govorim z mojo ekipo pa z podjetji, kjer sem kakšne situacije, so tako številke 1000 evrov, 2000, lih nekaj malega, govorimo o 42 milijonih, tako da wow. Pri svojih 21 letih si začel, se pravi, ameriška polnoletnost, si začel svoje prvo podjetje. Ja. Toliko sem počakal, ja, da sem bil polnoletelj. Ja. Top. Tako da potem si bil dolg časa tudi CMO na Vigo Shopu, to je tudi izjemna zgodba. Danes imaš pa, se pravi, svoje podjetje, ki je zraslo iz enega zaposlenega v roku enega leta pa polna dona že 29 zaposlenih, kar je izjemna številka. Tudi revenue, ki ste ga generirali z vsemi temi podjetji, že presega več kot 100 milijonov, tako da to je tudi 100 plus milijonov, tako da izjemna stvar. Tako da, daj mi povej, ti si mlad, začenjaš neko karjero, razmišljaš o prvih korakih, mislim, si že v gimnaziji, v srednji šoli rekel, jaz pa hočem biti v tem svetu. Ne. Ne, veš, kako je bilo v bistvu, najprej ful hvala za ful dober intro, po mojega sam, ja, ne, če bi sam lahko tako dobro povedal. Ja, ful je bilo v bistvu enih stvari, se je zgodilo v teh, jaz sem zdaj tako na poslovni poti, sem zdaj dobro 7 let pa pol, ampak tako ja, v srednji šoli, gimnaziji, pač ko iskreno nisem razmišljal v smeri, da bi bil kaj v podjetništvu, v marketingu, pa kaj takrat v tistih časih me je bolj zanimala košarka, iskreno, no? Tako da sem bil ful v bistvu tak nekak športen navdušenc,
Se je veliko, tako kot se zdaj pogovarjam s temi, tako ne vem, iz Masterminda, ki se pogovarjam tudi s kakšnim, je ful velika ta nekak ena ta usporednica s tem, da je veliko tistih ljudi, ki se pa navdušijo nad marketingom, podjetništvom, pa to, da imajo tudi eno športno ozadje, no, tako da meni se mi zdi, da je bilo tist, da sem dobil en tist disciplino, ekipen duh noter, en leadership pri temu noter. Tako ti se mi zdi, da je bil pa en povod, pa te nesnosti sem dobil pri temu, da bi si želel pač, da je bil en znak, da bi me vlekalo to smer, ampak drugačko kot marketing, pa podjetništvo se bo pa predvsem na faksu, no, sem se navdušil, ker mi je bilo tako res nekaj ful zanimiv, ga nisem imel tako v svoji okolici, no, in da bi bil kdo v družini, ja, pa kaj tazga, ki je podjeten, ni bil. Imel sem en ful dober vzor, ki je bila sestra moja starejša, ne, ki je bila tudi v bistvu se ima začela s tem podjetništvom pa marketingom noter, tako takrat se je v bistvu enkrat ta strast nekak do marketinga pa do podjetništva vzpostavila, pa ko sem pa enkrat videl, kaj vse se da nares, pa ko sem videl te priložnosti, sem pa res pač tako, kada bi se prežgala ena lučka, pa rekel, ok, to je to in tako bili so itak v mestu tudi kakšne stvari v teh 7 letih pa pol, ki je bilo kdaj tako, o bog, a mi res tega treba, koliko je težko, koliko je enega stresa, koliko je stabilno, kdaj je, veš, tako, kakšne stvari, ki pridejo pa milijon enih izzivov, ampak sem ful vesel, no, da sem na te poti, ker sem se res v tem kratkem času sem se ful naučil, pa tudi vijem, da nekak ta, to je tako področje, ki se tudi vijem res dolgoročno, pač dejansko v njemu. No. Super. Deva se malo dotakniti teh izjemnih številk, se pravi budžeta, ki se pravi, da si ti že nekak spendil v imenu podjetij, približno 42 milijonov evrov za razne oglaševanja. Zdaj jaz, ki nisem v tem poslu, ki se pogovarjam, ne vem, s kakšnimi kolegi, ki imajo podjetja, pa se pogovarjamo o zneskih, kot so 1000 evrov ali pa ne vem, 5000. Kako prideš iz tega, da v bistvu neko podjetje, ne da prepričaš, ampak dejansko, da jih vodiš v tej smeri, da pridejo iz 100 evrov, 1000, 10, 100 milijon, 10 milijonov budžeta. Kde nam malo razloži to zgodbo? Oziroma ta... Ja, itak, ja, z veseljem. Zdi se mi, da na začetku je ful pomemben mindset od vodstva, oziroma pač ljudje, ki dejansko vlagajo to. Ker če bojo ljudje gledali to kot en nujen strošek, a ne, da je to neki, kar dajo in manj, kar dajo, boljše za podjetje, a ne, noter bo problem. Če pa podjetje gleda dejansko to kot investicijo v rast, noter pa to dobi še ne podatke, pa da je to lahko profitabilno, je pa pač čist drugačna stvar. In usporedno s temu, se pravi, da ni to strošek, ampak investicija, je ful pomembno zdaj, da ne rečemo, ok, investicija, bomo kar metal, pa bomo kar bo, je ful pomembno vedno, da so pač ene metrike v zadnje, ne, se pravi, eni kazalniki profitabilnosti, oziroma eni targeti do revenue, kam si želimo prijeti, ne, ker zdaj jaz osebno, te bi jaz prav vse spendil, nisem, a ne, se pravi, to so podjetja, vložila v to in pač ekipa, ki sem jih jaz vodil, smo upravljali s tem budžetom, a ne. In pač to so podjetja, ki so tudi začela pač z manjšimi investicijami, a ne. To ni zdaj, mi nismo delali s kakšnimi podjetji, ki bi imeli bolano velike, ne vem, investicije v zadnji, a ne, pa bi rekel, nam je sam važen revenue, pač mi smo vse bootstrapali, a ne, se pravi, to so bili začetni proračuni, so bili običajno, ne vem, 20, 50, 100 evrov na dan, ki je tazga, a ne, ampak je zaradi tega, ker so bila to podjetja, ki so digital first, a ne, in pač razumejo to, da je to nekak pot, da dejansko dobiš pač en traction na marketu, a ne, se pravi, da dobiš, da lahko ustvarjaš en prihodek, a ne, in potem v zadnji imaš matematiko, ki gledaš, ok, če vložim, ne vem, 500 evrov, za koliko moram prodati, da bo stvar profitabilna, a ne, se pravi, da je v zadnji so eni kazalniki in s temu si pol daš nekak ene metrike, da vidiš, ok, ja se splača več vložiti, je treba optimizirati noter, je treba iti na drug kanal in pa na podlagi tega, ne, je v bistvu vedno naloga, ok, kako short term delati na temu, da delaš čim večjo maso naročil s temu, da si profitabilen, običajno je tak mindset pri temu e-commerce-u, a ne, da ni zdaj, ok, na vsak nakup hočem biti čim bolj profitabilen, a ne, ker v bistvu običajno pač podjetja je fajn, da imajo te metrike, pa si določijo pač profitabilnost, ki lahko pri e-commerce so se ponovati ta profitabilnost gible nekje med 7-15%, da imaš pol EBITA noter in da je pač ukalkuliran to noter in vidiš pol, ok, kaj so metrike za profitabilnost in na podlagi tega se odločaš naprej. A ne? In vedno je pol, imaš ene so infoprodukti, ki ni stoka v zadi, pa imaš fizične produkte, ki je stok v zadi, dobava noter in se pol planirani na podlagi tega se naredi. A ne? In pol je v bistvu to,
ki imaš ti enkrat postavljen ta ground, ne, da vidiš, ok, to je investicija, kjer so kazalniki uspešnosti noter, komu lahko prodajam, kjer so ciljni marketi, ja imam dosti veliko ciljno publiko noter, se lahko to začne odvijati. Ne, in pol je primer, ki podjetje lahko zraste, ne vem, od tega do vlaga od 5000 evrov na 30000 evrov na enemu marketu, ok, grem na nov market. Kako naprej, ne? In pa v bistvu step by step pri temu naredi. In pri eni projekti se to ful hitrej dogaja, ne? In lahko tudi več investiraš v to, ampak vedno je metrika profitabilnosti v zadnji, ne? Pa seveda, da obstaja roba, ki lahko pošljajo, ne? Kaj drugače nima smisla. In pol tudi gledati na drugi strani, se pa na enkrat naredi ta preskok iz tega, da gledaš iz performansa, se pravi iz sales, da potem tudi si narediš ta nekak območje, da lahko tudi se pozicioniraš kot dolgoročno, kot blagovna znamka, ne, na trgu. To je pa itak pol ena investicija, ki je dodatno od tega, ne, noter, tako da zaradi tega pol prehaja do takšnih zneskov, ampak v večini primerov je ta čisti sales, da je dobičkonosno, ampak meni je ful bilo zanimivo, ko sem recimo obiskal Facebook pisarne, so mi povedali recimo, v tistem času je bil največji spender na Facebooku je bil Wish, ki je investiral 2 milijona na dan. Ne? Dan in okay. Potem so, ok, ja, se pravi, je neki je že prostora še zarasta. Ne? Tako da, ful je v temu, no, da imaš metrike, mindset, da je matematika v zadi noter, pa da je potem res, pa se gre pa pametno premišljeno pol vlagati v to. Ker lahko pa tudi je 10-20 jurjev lahko strošek na investicije, ne? Če pač ni pametno izkoriščen. Nora. Deva se še dotakniti, ki me ful zanima, ki imaš ogromen successful primerov, ki ti je res rad, ali ki ste v bistvu razvili izjemno zgodbo. Pa me zanima, kako se v bistvu loti tega? Se pravi, recimo, da imam jaz neko podjetje, imam nek izdelek, kako sploh pripraviti tega? Kaj vem, da to je toliko ogromen nekega dela, ogromen nekega usklajevanja, tako ga si že menil ta groundwork. De nam samo piš, kako se sploh loti tega ene take stvari. Jaz pridem do vas in kaj potem sledi? Ja, najprej običajno pač je čistko pogovor o samih ciljih, a ne, se pravi, ker velika te je, ko vstopaš pač v eno tako partnerstvo, pa v zgodbo je, da prijaš z različnimi cilji, a ne, in če niso jasno skomunicirani, pa kdo bo mogel kaj nares, a ne, lahko prihaja kasneje dejansko ful do nesporazumov, a ne, glede tega, tako da pač ful je najprej, da nekako odnos vzpostaviš, a ne, pa kaj so cilji, da poznaš številke noter, da določiš, ok, kje so ene meje profitabilnosti, pa se odločiš, ok, kjeri so izdelki, ki jih želim prodajati. A imam zdaj že en product market fit, a ne, se pravi, imam že eno potrditev na marketu, da se izdelek da prodajati. Prek česa se ga da prodajati, a ne, kjeri so kanali, ker določeni produkti so push produkti, določeni produkti so pull produkti, se pravi, push produkti pomeni, da lahko s produktom ustvarjaš povpraševanje. Pull produkt pomeni dejansko, da ena oseba nekaj išče in se mes v pravem času na pravem mestu. A ne? Se pravi, za kateri tip produkta se bo odločila, a ne? Ker na podlagi tega lahko pol vidimo, ok, kjeri kanali se dejansko uporabljajo, a ne? Ok, kjer je market, ki ga želimo prodajati. Recimo, ok, ima produkt in bo prodajala v Sloveniji. Ok, kdo je ciljna skupina? So moški, ženske, ne? A če ne vemo, ok, ne vemo, bomo testirali, bomo ugotovili, kdo je ciljna skupina. Kateri so benefiti produkta? Ne? Zato, ker običajno v tem svetu digitalnega marketinga v spletne prodaje ljudje ne kupujejo featureov ali produktov, ampak kupujejo benefite. Ne? Se pravi, kaj je tiste psihološke komponente, ki bo pripričale dejansko v nakup. Ne? Pol je, kje je mesto, ki bo prodajala preko svoje spletne strani, a bo kakšne marketplace delala, a je to ne fizična trgovina noter. Tako to se mi zdi, da so ene take osnovne stvari, ki jih postaviš, a ne, da se odločiš, kaj boš prodajal, komuš boš prodajal, kako boš prodajal, kako bo vedla, je uspešno ali ni uspešno noter. Kažem tudi mogoče kapacitete, a ne, ker običajno je tako, mi, ki začnemo sodelovanja, je tako recimo, da 2 do 3 mesece, ne, je tako ena spoznavna faza, da vidimo, kaj se da nares, ne, in je lahko eno ali drugo stvar, je ful presenečenje, ne, lahko mi recimo planiramo, da bo full boost, pa ni, ali pa recimo full prime, pa ni dosti zaloge, ne, pri temu. Tako da je čisto ena tako nekak spoznavanje, da vidiš, kaj so pričakovanja, kaj bomo prodajali, kje bomo prodajali, kako bomo prodajali, prek česa bomo spremljali rezultate, kdo bo, ne vem, kjera logistična firma bo dostavila. Tako da pač par stvari je, ki jih je treba urediti za to, da se izdelak lahko recimo pošle, noter pa iz tega greš naprej pol, pa
višji kot si, bolj napredno dejansko greš delati. Ampak tako mogoče kot nekak en zrazumevanje, tak osnovni setup se mi zdi pa, da je to ono. Wow, super. Ja, zdaj se nam da v bistvu res zelo, zelo lepo pogled, da je ogromen stvari, ki jih je treba definirati. Top. Deva se takant in sicer pandemija je prišla in velik industriji je dejansko šlo korak nazaj ali pa dva koraka. Medtem, kaj e-commerce, se pravi splet, je šel pa kar nekaj korakov naprej. Ja. In jaz sem tudi pogledal par podatkov in sicer zdaj v letu 2020 je bilo nekako e-trgovina je predstavljala nekje 4,2 trilijone dolarjev globalno in nekje 18% vsega retaila, kar se prodali, predstavlja e-trgovina. Pa me zanima, kako pa ti gledaš na te trende e-trgovine? Kaj je trenutno največ, kar se v bistvu rabi? A je to, da postavaš neko spletno stran, je to, da pomagaš pri širjenju na tuje trge? Kje so neki trendi, ki jih ti veš? Kaj podjetje trenutno največ rabijo, iščejo? Ja, jaz mislim, da je ful dobro vprašanje, pa ful dobro insight najprej glede statistike. Ja, tako moje mnenje, v bistvu, kar se je lani naredil, se je naredil v branži, se je naredil v enem letu toliko, bi se drugače naredil po mojo v 4 do 5 letih. A nekoliko v bistvu zaradi tega lockdowna pa vsega noter, koliko je v bistvu enih novih, predvsem novih, so tudi obstoječi, pač več pohvalam, pa predvsem ta buffer, ker je bil, pač ti imaš vedno pri populaciji, imaš del ljudi, ki kupuje prek spleta, pa del, ki ne kupuje prek spleta. A ne? In zdaj se ta procent ljudi se je ful zvečil zaradi tega, ker ni bilo alternative, a ne? In to se tudi veliko ljudi se pač to še kar drži, a ne? Od tega, da se bolj navadili, bolj varno jim je naročiti kartico, vnesi podobno, a ne? Se pravi, kar se pa rabi, pa kar jaz mislim tudi, da so trendi dejansko za naprej je, da je zelo veliko teh, naprimer, ne vem, ka fizične trgovije ne imajo, ko so vijali, ok, moramo iti na e-commerce, a ne? Se pravi, hočejo v bistvu vzpostaviti spletno trgovino na obstoječem trgu, zato da lahko mogoče niso samo lokacijsko odvisni, pa to, ali so lahko odprti ali ne, ampak to, da mogoče tudi razširijo svoj pool ljudi, a ne, komu lahko dejansko prodajajo in se ve, ali lahko, da to čisto funkcionira. A ne. Pol druga stvar, recimo zdaj, če govorimo o slovenskem trgu, je, a ne, da ko hočeš ti rastati, ti dosežeš pač en buffer. A ne. In ti recimo, če imaš ti en asortiment produktov, ki je to, ne vem, 30 produktov, a pa kaj tazga, a ne, dobro, če si ti, ne vem, mimo vrste, a pa kakšna platforma, a ne, noter, lahko delaš ogromno revenue, a ne. Lahko pa ti to delaš, da v bistvu s temi obstoječim asortimanom produktom odpiraš nov trg, a ne, zaradi tega, da si razširaš v bistvu ciljno publiko. Tako da, jaz mislim, da ena potreba je odpiranje, pa grovanje na obstoječem marketu, druga potreba je, kako svoje produkte prodati tudi v druge države, pol tretja potreba se mi zdi, ker zdaj tudi, je tudi trend, je, da se tudi, na primer, ne vem, vzpostavlja prodaja prek marketplace-o, Amazona in podobno. Ne? To se mi zdi, da je zdaj tudi ful zanimiv trend. To bo v bistvu četrt trend, ki se mi zdi pa, da mogoče zdaj še ni tok, ampak predvidevam, pa tako, ko vidim, kaj se v bistvu na zahodnih trgih dogaja, pa tudi jaz sem recimo, jaz sem v parih mastermindih sem vključen, ki so, ne vem, Američani noter, Francozi, Nemci in me ful zanima, kaj dejansko tam deluje in tam recimo je zdaj ful trend to, da naprimer za cenejše produkte, a ne, s ful uspredje prehajajo marketplace, a ne, je pač ljudje kupujejo preko Amazona. Medtem, ko na drugi strani v bistvu imaš ti te brandirane produkte, a ne, se pravi, imaš ti white label produkte oziroma brandirane produkte potem, se pravi, eni so oni, ki nimajo imena, eni so pa tisti, ki hočeš ti zgodbo, community, tribe razviti zadi, a ne. In to se mi zdi, da je ful trend zdaj v tem času, da v bistvu ta podjetja, ki jim je bilo prej, sam, da sem imel dobro maršo, mora zdaj iti korak naprej, zato ker je treba v bistvu začeti brand na podlagi tega narediti. Ampak je pa vmesna točka, pa je, da imaš ti brandiran produkt. To je ena stvar tudi, ki mi je ena prijateljca mi je pač ful jasno povedala, da pač ti sam zato, ker si dal ime enega stora, pa imeno produkt, ti nimaš brenda. Brand je takrat, ki lahko ugasneš vse, pa se bo stvar še prodajala naprej. Se mi zdi, da zdaj tudi ful ta trend dejansko, da se naredi to, da imajo podjetja, pa tudi e-commerce trgovci, da so tudi videli, da dejansko bo ful pomembno, kakšno zgodbo, kakšno kvaliteto produktov boš imel, da se boš ti tudi ukvarjal s temi obstoječimi kupci. Tako to se mi zdi, da so eni taki glavni trendi, ki so zdaj najbolj v porastu. Hvala, noro. Deva, jaz bi te rad malo challenge-u. In sicer, ti si strokovnjak za e-commerce.
in res obvladaš, poznaš, kako prijeti na tuje trge, veš, na kakšne karte igrati, da bom jaz skupaj izdelki in vsi ostali. Se pravi, a ti lahko se že najdu kakšen izdelek, ki si pa rekel, tega pa ne moram prodati. A lahko dejansko, lahko vsak izdelek s pravo strategijo pripeleš na nek vrhunc? Pač jaz mislim, da se da vse prodajati prek e-commerce-a, sam ne trdim pa, da jaz znam prodajati vse prek e-commerce-a. Pač se mi zdi, da je to ful odvisno tudi od osebnih preferenc, kaj te zanima, kjer področje so ti bolj blizu noter, ker vidim dejansko tudi z ekipo, ki dela, ne, ful je odvisno od tega, kako ekipa verjame v projekt, pa koliko jo zanima, koliko bo dejansko projekt uspešen. Zato, ker če bi dal meni neki tazje, ki me ne zanima, bi ti lahko mogoče slabš naredil, ki bi sam naredil. Ali? Ful mi je pomemba res, da je ta nekak peše, pa zdaj mogoče se pretiravam glede tega. Ampak jaz mislim, da stvari se da prodajati vse prek spleta, ampak je pa ful odvisno dejansko od tega, recimo, kjera branža, ene branže so lažje, ene branže so težje, zelo odvisno od tega je tudi kakšno je običajno nakupna pot, a ne, zato, ker z določene stvari, ki so dražje, a pa se ljudje dalj časa odločajo, je mogoče skor mast, da je tudi, naprimer, fizičen stik vmes, a pa da se gre v trgovino pogledati, a pa kaj tazga, a ne, noter. Tako da, jaz mislim, da so tudi stvari, naprimer, ne vem, primer kuhna. Pač kuhno bi lahko tudi naročil prek spleta, a ne, ampak je mogoče ena specifika sam ga, ne vem, odločanja, pa kaj, ne vem, kaj ti seliš, ali prenavljaš noter, da bi rad mogoče tudi uživo videl, ali pa da bi se z eno pogovoril, ne, v tem. Tako da, ne vem, se mi zdi, da, ali pa mogoče so tudi kakšne omejitve na sami platformi, ne, mogoče mi pač delamo, ne vem, Facebook, Instagram, Google, Influencer, Mail in podobno in recimo, ne vem, če bi ti zdaj prišel do mene, pa zdaj čisto primer, da bi hotel orožje prodajati, ti jaz ne bi mogel pomagati, ne, zato ker ne poznam pač tistih platform, kjer lahko to delaš, ne, niti ne vem, če bi ti hotel pomagati na tem področju, ne, doktor. In se mi zdi pač, da je dejansko, je izvedljivo noter, ampak za določene stvari je treba fulbol. Imeli smo primer, recimo, da ti dam primer, delali smo pa z enemu gadgetom, ki je bil v bistvu na področju neuroscience in je bil broč, ki na podlagi teh različnih pač valovanj, ti v bistvu s pomočjo vibracij možgane sprošča pač različne valove, ki pa vpliva, ne, na koncentracijo, spanje, meditiraš lahko s temo. Ne. In to je produkt, ko ga vidiš, si takoj skeptičen, ne? Ko vidiš, aha, zakaj bi se jaz dajel to na glavo, ne? Jaz bom zdaj robot, ne? A to zdravstveno, to vpliva na me. In recimo, bilo to zelo težji prodati, ker naprimer, če bi jaz prodajal uro, a pa ovitek za telefon, ne? Ker je samo, ok, je moj model, lep zgleda, gremo, dobri review imajo, ne? Tako da kakšen je bolj kompliciran, veš, kako social proof rab, sam verjamem pa, da kakšne stvari, da tiste stvari, ki se da dostav, ta pa infoprodukt narez, da se kar dano prek e-commerce prodajati. Hudo. Zdaj, podjetništvo je zelo zanimivo. Jaz sem imel tudi podjetje, bilo nas je 5 founderjev, že kar nekaj let nazaj in nažalost, ko imaš enkrat 5 founderjev, pride do mehne ekipe za košarko, ne se hecam, v glavnem. In vem, da rabiš kar nekaj časa in tebi v bistvu praktično v letu pa pol uspeli razviti ekipo iz enega zaposlenega na skoraj že 30 zaposlenih. Daj nam malo povej, kako se je to tako hitro dogaja, ne vem, kako si ti zdaj kot direktor podjetja, ki je šel v to zgodbo in si rekel, ok, bom probal, bom reskeril vse, danes po letu pa pol rečeš pa, wow, lej, polne pisarne, imam ogromno ljudi, zanimivi projekti. Ja, veš kaj, se mi zdi, da vsakič, ko to delaš, več znaš, ne, se pravi, v bistvu pač, ko jaz sem zdaj v bistvu vključen v četrtem podjetju, se pravi, to prvo podjetje sem bil zaposlen tam in sem bil recimo eden od oglaševalcev, ne, in je bilo ful zanimivo, ker tam je bilo, tam smo naprimer v 8-9 mesecih, ko sem bil tam, smo šli iz tega, da smo bili 3, ne, da nas je bilo 15, ne, in je bilo ful zanimivo, več videti to, recimo, in vidiš, aha, ok, to je cool, to mi ni cool, ne, pa sem je v bistvu takrat, ko sem tam zaključil, sem je po 3 leta sem imel svoje podjetje, performance agencijo, ne, in je bilo tudi, se mi zdi, da na koncu imeli, ne, tudi 15-16 ljudi,
In je bilo tudi ful dobro, veš, zanimivo, ne vem, na začetku, ok, najprej sploh kako funkcionira, ko imaš ti, ko si ti kao na svoje, ne, pa ti delaš vse, pol ti, ok, zdaj pa en pride, kva mu dat, a ne, no, sploh zadelati, a ne, kva bi bilo tist, ko bi meni, ne vem, pomagal, pol kako ga onboardati, kako sploh hajerati, kako izbrati, a ne, pol, ne vem, pol je bilo, po teh treh letih, sem šel takrat delati na HS, ne, tudi ful dobra izkušnja. Jaz sem najprej tam sem nekaj cajta kot zunanji delu, pa sem šel v bistvu tudi kot in-house delati in sem bil tam vodja marketinga, ampak v bistvu jaz, ko sem prišel, ni bilo marketing kot delka. Ne. In sem jaz v bistvu zgradil marketing kot delk, poleg tega sem bil pa še dosti vključen tudi v ostale branše, ne, oziroma ostale oddelke, ki se je razvijala. Ne. Zato, ker je bila tako majhna ekipa, ne, da se je videli in tam na koncu je bilo, takrat, ker sem jaz bil, je bilo vred s temi zunanjimi, je bilo, ne vem, 170, pa 200 folka, ne, je bilo vse upleteni. Tudi v marketing oddelku, unga, ker sem jaz vodil, je bilo skupaj 33 ljudi, ne, in je ful stvari je bilo dobrih, ful stvari je bilo tudi slabih, ne, in je bilo tudi zdaj, ker sem v bistvu prvi scale, ker sem začel postavljati, ne, recimo tako, tipična moja napaka je bilo, v prejšnji firmi, ko sem bil, a ne, je bilo, pač ni bilo middle managementa, a ne, pač katastrofa, 33 ljudi in pač ti moraš komunicirati z vsemi, ker itak ne gre, a ne. Sam jaz takrat, ne, jaz sem bil takrat toliko trmast, a ne vem kva, da nisem hotel za pomoč, a kva, da narediti se bom sam, sam gremo, se nam gre, a veš, in je bilo to problem, a ne. In je bilo full pol, ok, se pravi, treba je narediti strukturo in smo mi že tudi recimo zdaj v iskelu, smo full hitro začeli strukturo delati in smo tudi full hitro smo si najdel mentorje, naprimer, ne, in imamo mentorje, imamo v bistvu nam pomagal en iz zunanji, ki je ena pun, dva sta, ki imamo tako prav vikli, a veš, z njimi delajo, ena punca, ki je v bistvu bila COO v eni firmi, ki je imela 90 zaposlenih, ki so 90 na v bistvu ekipo veliko, ki so bili vsi na remote in je bilo ful dobro, veš, ki je bila ful močna v strukturi. Ne? Na drugi strani je bil pa ta moški, ki pa je, on je pa v bistvu 18 let delal na H&M-u in je bil v bistvu ful v vodstvenih vlogah tam, ne? In je department, ki ga je imel on čez, noter je bilo 2000 ljudi, ne? In je mogel ful v bistvu ta strategic thinking pa to delati. In je full challenge v glede tega, poleg tega pa še network zraven, a ne, ka imam, so tudi ljudje, ki so tako full na različnih, a ne, eni delajo, ne vem, 5 milijonov, 10 milijonov, imam enega, ne vem, kad zanč smo se spoznali z enim, ki je vodja marketinga v podjetju, ki dela 700 milijonov, a ne, na leto. In vidiš, kakšno strukturo ima in sem full, in zdaj v iskelu sem ful rekel, ok, ne bom probal sam pogruntati, ampak bom probal pač se pogovarjati z ljudmi, najeti ljudi, zato ti pomaga pri te strukturi. A ne? In ful pomaga, ful je lažje dejansko buildati to noter, ful pa to tudi pomaga, ker smo začeli delati, ne vem, na temu, da imamo vizijo, da imamo, da imamo misijo, vrednote noter, kva si želimo, da se ful da na kulturo v podjetju noter. In je pol tudi, ne bom rekel, da je lahko rasteti, ampak je lažje rasteti, kot če nimaš recimo teh stvari narejenih. No? In pač tudi, ne vem, se mi zdi, da pač enkrat, ko greš, pa ko fejlaš noter, pač ješ pa bolj samozavestno v naslednjo zgodbo, a ne, noter. In pač jaz zdaj vem, da tudi tiste stvari, ki ne vem, bom pač poiskal mentorje, pa tudi iskal bomo pač izkušene ljudi. Ko v prejšnjem podjetju sem imel jaz ful tak mindset, a ne, pač sej, sam da pride, da smo mi fit, se bo že naučil, a ne. In gre, zato, za določene pozicije to gre, a ne? Za določene pozicije pa to ne gre, a ne? Zato ker ti kakšnega področja, ne, jaz določenega področja ne poznam, a ne? In rabim nekoga, ki je izkušen, da bo lahko tist department postavil v podjetju. In to se mi zdi, no, da so to ene take ključne stvari. Mogoče sem malo predolgo razložil, ampak kako izgledam na to. Ne? Ne, super, super. Jaz ti moram tudi jaz, ki sem bil še malo mlajši, sem bil zelo tak, nam rekel avtokrat, ampak vsaka stvar me je razjezila. In pol veš tekom karijere rastoš. Jaz bi rekel, da danes, če me kdo praša, kaj je vodenje, bi rekel, da je to grajenje razmeri med ljudmi. A veš, da nekako sam vzpostavljaš razmerja. In me zanima tvoj pogled. Jaz sem zelo rad, ko si postavljam različne ekipe, mi je zelo pomembno zaupanje. Zelo rad dam hitro neko moč ljudem, se pravi, hrat opolnomočem, ker niso mikromanager, pa me zanima, ko si ti sestavljal ekipo in jaz še boš, ki se boste še širali, kakšne lastnosti so ti bile zelo pomembne, kaj si iskal pri ljudeh? Ja, to, da jaz čutim, da lahko enemu zaupam, to je pač največ, res. Zato, ker pač stvari, ki se dogajajo tukaj na različnih frontah, pa to, če nimaš zaupanja,
pač ne moreš, da je zelo težko delati skupaj, sploh če je to vodja. Če je to dejansko vodja, ki vodi druge ljudi noter, pač moraš zaupati. No, tako da pač eno je, vem, da to zaupanje pač gradiš, a ne noter, pri temu pa eno spoznavanje, ampak pač eno je ful, se mi zdi, ker meni pomemben je po intuiciji, kako mislim, da bo ta oseba pač fitu v podjetje, po kulturo, ko imamo, pa ne samo to, kaj iz Donska imamo kulturo, ampak tudi kako mislim, da se bo kultura razvijala, ne vem, v naslednje leto, ne. Zato, ker pač to, ker imamo Donsk, najverjetneje pač ne bo dost, naslednje leto bomo mogli pač full step up, bomo standarde mogli više postaviti, ne. Boljši v komunikaciji, boljši v project managementu, boljši v planiranju noter. Tako da pač zdi se mi, da eno full to, pač kako mislim, da bo cultural fit, pa predvsem za naprej. Pol eno je, kjer mislim, da so, ki se pogovarjava, kjer so oni strengthi, a ne, če je to zdaj ena vodstvena pozicija, zdaj smo lih s temi mentori, smo ful delali na temu, a ne, da pač ti ne sam rečeš, ok, kakšen experience ima, ampak kakšne v bistvu za to pozicijo, kakšne so karakteristike, ki jih mora imeti, kjer so skili, ki jih mora imeti. Mi smo zdaj začeli, pred kratkim smo jim začeli dajati tudi nekaj psihološke teste, a ne, preden dejansko se pridružijo, da vidimo, recimo, kje mislim, so dobri, kjer je ne, in je ful, dejansko je v zadju, je na tem, ker vidiš, da eni ljudje, ki so si različni, ampak različni odkud, da se idealno ujemajo na papirju, pa dejansko v praksi funkcionirajo in si ful razvi, ful si želim tudi za naslednje leto ful razviti to HR oddelek, zato da bomo imeli enega in lidi in tudi HR oddelek noter, da bomo delali development ljudi, ne, ker raste šitek, ne samo s tem, da dodaješ ljudi, ampak da tudi dejansko obstoječi ljudje pa se razvijajo v tem, da imajo eni karir pete noter. Tako to se mi zdi ful ena taka želja po te rasti tudi, pa ne samo pač v biznisu, pa številkah, ampak tudi kot osebnostni rasti noter, pa ena taka želja tudi po nekak temu ekipnem delu. No. To so nekak ene take karakteristike, ki jih jaz ponavad gledam. Sem bila pol dost hiter vidi, no. Kdaj so, ne vem, na razgovoru se vidi, kdaj je pol, kad dela se z eno osebo 2-3 mesece, ka najbolj itak vidiš ti, ka pol enkrat, kad dela skupi, pa ena težka situacija, kako ena osebo odreagira. Takrat se mi zdi, da pač spoznaš, kako ti bo s to osebo delati. Daj mi povej še, jaz sem skozi že ogromen zagovornik inovacij in tudi celo kariero dejansko že delam v poslovnem razvoju v inovacijah, pa me zanima, koliko si lahko na e-commerce inovativen? Moraš biti, drugače moraš obstajati. Ja. Če kle nisi inovativen, padeš, pač kle stagnirati ne moraš. Pač kaj je skozi tist, kar je lan deloval, letos ne bo dost, tako da skozi se treba. Pač pa to odvisem, kako se zdaj razlagaš, še inovacija je lahko nekaj, da je čist drugač, spremenitev poslovnega modela, nov kanal, ne. Je pa tudi kreativnost pa inovativnost znotri obstoječih delovnih procesov, ne. In ne vem, testiranja, kreativnost, reportinga, se mi zdi, da je ful pomemben to, da se v bistvu skozi nekak challenge, ne. In tako nekak meni bil skozi goal, pa tudi to imamo tudi en od komitmentov, ki imamo znotri podjetja, je, da v bistvu ustvarjaš pač koliko eno igrišče, ne, za vse osebe, da je v bistvu culture tak, kjer se spodbuja to, da se testira noter, da probavamo nove stvari, da se razvija noter, da ni strah pred ful velikimi napakami, ampak je tazga noter. To se mi zdi, da je ful pomembno, no, in zdi se mi, da če nimaš tega, da si želiš pač dejansko biti inovativen, probavati novih stvari, da se delati noter, sam definitivno ne izkoriščaš celotnega potencijala. Da mi povej še, ti, ki imaš ogromen pregled nad ne samo slovenskim, ampak tudi tujimi trgi, kaj bi pa rekel, da je največja razlika, ne vem, ko vstopaš z nekim produktom ali pa storitvijo ali pa rešitvijo na slovenski trg v primerjavi s tujimi trgi? A je kakšna razlika? Ja, ja. Ful so, vsak trg je malo drugačen, ne, se pravi, jaz probam vedno iti po temu mindsetu global, ne, se pravi, going global with localized approach, ne, se pravi, da v bistvu se širaš temu, da lokaliziraš posamezno državo, ne, in pol po temu greš ti buildati international brand, recimo, če si znotri Evrope, ne. In ja, so določene karakteristike, ne vem, kako so ljudje pripravljeni plačevati, ne, kjera so plačilna sredstva, ki so jih navajena, pol ne vem, kjer so certifikati, ki vzbudijo zaupanje, ne, na temu, kdo je, mi smo imeli enkrat ful zanimiv primer, ne, ne vem, za Nemčijo,
pač imeli smo plačilna sredstva, vse certifikate smo izrihtane, a ne noter, in smo pa v bistvu reviewjo, ki smo pa dobili, smo pa kar naenkrat vmes začeli dobivati enke pa dvojke, a ne, mi gledamo, kaj to, a ne, vemo, da je kvaliteten produkt pa to noter, in smo dobivali slabe reviewje zaradi dostavne službe, zato, ker tisto službo, ki smo mi uporabljali, ki pač lahko tudi v Sloveniji uporabljali, smo nekaj gremo z isto, a ne, da bo pač čim lažje. In tam je to najbolj sovražen pač dostavna služba, zato ker se paketi poškodujejo, a ne, pri dostavi, a ne. Tako da predvsem to, kako so navajeni language, kako so navajeni plačovati, kako so navajeni sprejeti, pa kaj build a trust, a ne. Te stvari so. In pa se to po marketih se dejansko to razlikuje, no. Hudo. Da mi poveš še, bral sem, da je še zmer ogromno ljudi, ki si premislili, se pravi, ne vem, neka statistika je, da 90% vseh košaric, ki se enkrat ljudje, ki nakupujemo online, se pa dejansko premisliš, pa zapreš in greš ven. Pa hkrati na drugi strani je pa še zmer nek največji benefit to, da je brezplačna dostava. Pa me zanima tvoj pogled, kako ti gledaš na to, ki imaš, ki se dnevno srečuješ? Oprosti, se pravi, kaj je vprašanje s tem? Ne, ne, zanima me v bistvu, kaj ti, ki targetiraš, ne vem, različne trge, probate izpostavljati kakšne akcije, so to, ne vem, upsell in ne vem, da kakšne produkte skupi date, a je še zmer ta brezplačna dostava, ker neka statistika je, da brezplačna dostava je še zmer nekak te glaven ta, bom rekel, trigger, da ljudje kupimo produkt. Pa me zanima tvoje mnenje. Ja, jaz mislim, da je to zelo je treba analizirati po panogi, a ne? Zato ker kaj je standard na panogi, ko so ljudje navajeni, zato ker če si ti na primer v clothing, recimo niši oblačila, ne, pa ti prihajaš, ne, na nemški trg, ti če ne boš imel brezplačne dostave, pa brezplačnih menjav, vračil noter boš imel izziv, zaradi tega, ker so veliki playeri postavili standard, da je to pač must, a ne. Medtem, ko ti na drugih stvarih, ko prideš, mogoče ne boš rabil dati brezplačne dostave, a ne. In v bistvu, mi običajno, ko začnemo, vedno gledamo pač nakupno pot, ki ljudje odpadajo, a ne. In ti vidiš, recimo, rekel si 90% ljudi zapusti košarco. Zdaj, to je mogoče statistika za zelo drag, za visok range produktov, da je to ok. Recimo, če imaš pa ti nizak range, price range produktov noter, je pa to lahko zelo slabo, a ne, pa ti mogoče moraš ciljati na temu, da je prehodnost košarice, ne, med 35% pa 50%, a ne, in ugotavljaš pa, ok, kaj so tiste stvari, ki jih jaz nimam, kjer druge so, a ne, in gledaš, ok, a so to, ne vem, certifikati noter, recimo pri teh upsellih, a veš pa to, to je v bistvu stvar, ki ti ne izboljša prehodnost košarice, ampak ti izboljša v bistvu poprečno vrednost nakupa. A ne? In če imaš ti recimo izziv s tem, da imaš nizko vrednost, poprečno vrednost nakupa, a ne? In recimo zaradi tega, ker je trg to konkurenčen noter, ali pa kaj tazga, da imaš visoke stroške oglašvanja, nisi profitabilen, iz tega, ok, a bom jaz zdaj naredil en paket produktov, a bom jaz upsellil nekaj tazga, veš, to so različni izzivi, ki imaš, kaj en izziv je prehodnost košarice, eno izziv je to, koliko ljudi sploh prije do košarice, en izziv je, koliko je poprečna vrednost nakupa noter, ko temu se posrečuješ in so ene, so eni general na sveti, kaj se lahko naredi v teh primerih, noter brezplačna dostava, pa to definitivno pomaga, ne? Ampak ja, to čist case by case treba dejansko pogledati, no. Iz kje se dejansko, kje ljudje odpadajo, ker to je zelo pomembno. Kot mi, ko štartamo novo državo, pa nov projekt, smo vedno najprej pozorni na te metrike, ne? Zato ker za lažje razumevanje, ne? Oglaševanje je izložba, pač spletna trgovina je fizična trgovina, ne, in ti znotraj fizične trgovine, tudi recimo unik, poslušate to, pa imate fizične trgovine, veste, da je psihologija, ki je postavljeno, ne, in veš, pač kam boš kaj postavil noter, da bo najbolj učinkovito, ne, in tako je tudi na spletni trgovini, ne, gledaš, koliko ljudi prije do košare, kjeri produkti se jim najbolj pokažejo, kakšni so, ne vem, paketi, kakšni so akcijske ponudbe noter, in pa so v zadnji eni čist psihološki triggeri, ne, akcija, brezplačna dostava, paketi, kaj še kaj ta zgradim, garancija, take stvari, a veš, ko pa vplivajo pol na varnost, a ne. In bokašne branže zahtevajo ful več varnosti kot ostale, a ne. In tudi price range produkta bo ful vplivo na to, koliko recimo tega trusta, pa koliko teh enih agresivnih, ali pa trust stvari moraš dati dejansko. Noro.
Ne bi se še dotaknil, ki me zelo zanima. Kaj bi pa rekel, da je bil nek ključen projekt ali pa en uspeh, ki ga lahko deliš, ki je bilo pa tako, ki ste pa lej, tako, ki si prej izpostavil 20.000 izdelkov na dan. Kaj bo kakšna taka stvar, ki ti je pa rekel, wow, to je pa noro. Ja, to, kaj si rekel. Dej nam malo piš, če lahko deliš, kakšno informacijo. Ja, pač to je, to mi je zelo zanimivo, recimo, pač jaz, ko sem začel, a ne, jaz nisem toliko delal v temu brandiranemu svetu, a ne, bilo bolj to, ne vem, iz kitajske produkti, dobra marža, zato da lahko čim več daš marketing pa šopaj, a ne. In pač sem vesel, da sem šel čez to, zaradi tega, ker iz temu sem se naučil veliko delati z visokimi budžeti, nimam strahu pred budžeti noter, veš, kako se narediti, tehnično znanje sistemu izpostaviš in se mi zdi, da je bilo to zelo dobro in tudi to, da vidiš, kaj se lahko naredi s spletom, je wow, ne, da ti lahko narediš ne, v parih letih podjetje, ki dela ne, 40-50 milijonov, ne, iz tega, da prej delaš v garaži doma, pač je noro. Ne. Včasih je to večina podjetij, ki je to dosegla, je rabil veliko več časa. Ne. In tudi je tudi pri e-commerce, tudi e-commerce ni zdaj čarobna palčka, tudi pri e-commerce večino e-commerce fejla. Ne. In fejla v smislu, da ne morajo res uno prebiti visoke številke. Prostor je tudi za manjše playerje, a ne, noter, ampak tista podjetja, ki delajo, ne vem, 50-100 milijonov, jih je izjemno malo, a ne. In recimo ta wow efekt se mi je zgodil, ko smo zdaj v bistvu znotraj WeScale-a, smo se namenoma smo se odločili, da bomo delali samo z brandiranimi kvalitetnimi produkti, a ne. In smo, to je bil v bistvu za me bil en ful pozitiven challenge, zato ker jaz pred tega sveta nisem poznal, a ne. In sem se ful učil na temu, ne vem, delo kurse, se pogovarjal z ljudmi, bro, članek je noter, se network delo, ki mi je bilo to vedno ful zanimivo, ne? Da nisem tist, kaj je direktno iz oglasa noter, pa kaj se naredi, kad ti enkrat ustvariš ljudi, ki so zadovoljni s tvojimi produkti in ti v bistvu community buildaš. Ne? In retention, pač to, koliko ljudi se dejansko vrača k teb in tudi, ko imaš ti kakšno akcijo, kaj se da narest, ne? Noter s temo, to se mi zdi, da je un wow efekt. Ne? Ker tukaj je bil zelo lep primer tega, da je vzadi in kvaliteten produkt, dobra zgodba noter, dober community in ko ti daš tem akcijo noter, kaj se lahko s temo naredi, se mi zdi wow. Ne? In tudi tako, ne vem, ko bereš pač o teh, recimo, ko so tudi dosti mlada podjetja, ki so, ne vem, 5-7 let stara e-commerce podjetja, pa delajo, ne vem, 50-100 milijonov, pa gor noter, ko te vidiš, da v bistvu imajo vse eno to stično točno kot tega zgodbe, dobrega produkta, širjenja na marketih noter. To se mi zdi, da je on wow efekt, ko vidiš, ok, pač nekaj delamo prav. A ne? In tudi vsi stvari, ki so te daily challenge, tisti projekti, ki so na holdu, pa to noter, pol, ker malo pozabaš na vse to, ko vidiš, kaj se da nares, pa motivacijo, da ti da tudi za naprej. Ko vidiš, ok, to je zdaj par držav, kaj pa, če mi zdaj delamo 5 let na temu, a ne? Kaj lahko naredimo iz tega. A ne? In se mi zdi, da je to tako res en tak wow efekt. No? Pa, ko vidiš tudi, ko se pogovarja s kršenmu, ki je tudi bil na te točki, pa pokoja se je naredil, a veš, je naredil lahko podjetje, ki dela, ne vem, s tistim prijateljem, ki se je pogovarjal, ki dela, ne vem, 700 milijonov, a ne, v 7-8 letih na marketu, e-commerce only, a ne. Yeah, to se mi zdi, da se vne wow stvari, a ne. Deva se dotaknem, se pravi, zdaj si direktor in imaš 30 zaposlenih, skoraj 30 zaposlenih. Kako bi rekel, da se je tekom tvoje karijere, tvoj stil vodenja, od tega, ki si rekel, da si bil prvi, da si bil prvič oglaševalec v eni agenciji, pa si svoje podjetje odprl, potem si šel v Vigo Shop, kjer si vodil, zdaj imaš spet svoje podjetje, ki raste nenormalno. Kako se je tvoj stil vodenja pa tvoj način spremenil? Ja, ful. Najprej bilo še prej, sem v bistvu pač vodja postal, je bila ful težna. Pač jaz iskreno, jaz si ful hotel dokazati. Pač v temu, a ne, zato ker jaz tist, jaz sem ful tak, jaz sem ful sem tekmovalen, tudi, ker sem delal psihološki test, je bila v bistvu tekmovalnost na prvo mesto, ampak ne sam z drugimi, tudi sam s sabo, pač. In sem se ful hotel dokazati, a ne, da v bistvu, da lahko sploh pač nekaj naredim, a ne. In mi je bilo to prva uno, ok, pač, a bom sposoben to, ne, da si prispevke plačam, nekaj zaslužiš od tega, da si dober, pol ne vem, ko smo začeli, ko smo začeli še oglašovati, počneš tekmovati z drugimi agencijami, a pa z in-house ekipo, ne, da tiste premagaš varianta. Ne. In se mi zdi, da tudi v prvem podjetju, ko sem bil,
ne bi rekel, sem sploh bil dejansko tok vodja, sem bil bolj tako ekspert, ki je tudi pomagal drugim, da se učijo stvari. No. Nisem imel tiste vloge, tudi operativno sem ful delal stvari, še vseeno oglaševanja. Tako zdi se mi, da v bistvu tako moja pot kot vodja se v bistvu začela šele v, potem, ko sem bil v drugem podjetju na HS-u, kjer sem bil CMO, kjer je pa bilo dejansko bildanje noter, delegiranje dela in takrat sem imel ful tak način vodenja, da sem ful hotel biti vseeno informiran pa vključen. A ne? Da mi je bilo to, kada bi, kada ne biš mogel če čisti iz tiste operative, pa veš, eksperta noter. In je bilo ful glede tega. So mi pa stvari ful zanimale tudi glede vodenja noter, ampak je preprosto, ker se nisem sam pa vse podločil, da si želim biti pač res ful dober vodja in se želim to 40 let pač na področju vodenja skozi razvijati, ne? Ker me je bolj mogoče to zanimalo, bolj ta ekspertisa, ne, noter, pač bi rekel, da je ene par stvari ni bilo optimalnih narejena. Ne. In zdaj, pol sem ful razmišljal o temu, tudi ko sem tam, ko smo se tam rašli, sem ful takrat 4 mesece, v bistvu sem sam delal in je bil ful tak šok, je bil, ko ti enkrat imaš ekipo 30 ljudi, pa si pa 4 mesece sam, ali. In sem potem nekaj začel freelancati in sem potem stvari, ko so drugi delali, sem sam in sem potem prav rekel, ok, kakšen vodja bi si želel biti, ne. In sem potem, ko smo tudi mentore, veš pa to najeva, ne, so ful tako, ok, kje so sploh skili, kaj rabim, ne, zdaj jaz za vodja, če jaz hočem biti vodja v e-scale-a, pa če zdaj ne moram biti najboljši v email marketingu, influencer marketingu, yeah. Facebook, pač ne moram biti, ne, zato morajo biti ljudje, ne, zato. In se mi zdi, da zdaj v bistvu ful nekak drugač dojemam pač samo vodenje tega, ker rezultate ustvarja ekipa, ne. Pač ti pa v bistvu, pač moja naloga je, pač, da skrbim za to, da vemo, kam gremo, da se sestavlja ekipa, se dobro počutijo, da imajo dejansko support okoli tega noter. Ni zdaj to, da bi jaz mogel njim navodila dajeti. Se vključim strateško še kje, če potrebujejo. Ampak dejansko se mi zdi, da je zdaj ful bolj to dojemam, da pač moja naloga je, da skozi pripravljam dejansko pač to okolje za rast samega podjetja, rast števila zaposlenih, rast od vsakega posameznika, da se dela sisteme. Ampak ni nujno, da jaz to, ampak sam to, da je to v bistvu moja naloga, da jaz skrbim za to, da pol tudi en, ne vem, delegira, ampak je ena oseba, ki je zadolžena za to. Pa tudi, da se pogovarjam z ljudmi o temu, ok, če hočemo, ne vem, 10-krat više, če hočemo imeti na mes, ni zdaj, zdaj mi imamo 29 člansko ekipo, a ne, pač 18 jih je full time, ostali so part time, ko so projektno noter, zdaj, če mi hočemo iti z revenue krat 10, ali pa krat 5, koliko ljudi bomo rabili, kakšne procese bomo rabili, kaj bomo naredili, da bomo lahko interni ljudje, da bo imeli možnost kariernega razvoja, ne. To zdaj gledam full bolj okoli teh stvari in se mi zdi, da zdaj kot WeScale, da se kot vodja začel razviti. Prej se mi zdi, da sem bolj knowledge razvijal, zdaj pa se mi zdi, da se kot vodja razvijam. No. Super, zelo mi je všeč tudi, ker si izpostavil, da veliko vlagaš v smislu, da imate mentorja, da se veliko na tem področju učiš. Pa me zanima, imaš ti tudi, ti si tudi mentor podjetjem, startupom, pa me zanima, tle imaš mentorja, ki v bistvu pomaga, gledaj, imaš ti kot Jure, kakšnega svojega mentorja, s katerim se, ne vem, dobiš, pa brainstormaš, ali pa več mentorjev. Aha, se pravi, jaz posameznik. Ja, kot ti, kot posameznik, če imaš tudi kakšnega mentorja. Ja, imam, se pravi, imam mentorja, se pravi, tako, uno, zdaj v bistvu iščem še enega, tako prav mentorja, čisto uno hardcore biznis, da bi imel dejansko, oziroma pač coacha, da bi mi pač pomagal tudi par temu noter, tako zdaj v bistvu jaz veliko knowledge dobim iz tega, da se pogovarjam znotri masterminda, v katerem sem vključen noter, tako je res, kar hardcore mastermind je noter, pač ko res so ljudje, ki so že nekaj naredili. Da nam to malo razloži, da bojo sploh vedeli, ja. Ni poslušalci, kaj je to mastermind. Ja, tako da v bistvu pač mastermind, to je v bistvu pač pri nas imamo skupina ljudi, ki smo na podobni misiji, oziroma, ki smo v svetu, ne vem, mi smo tako, da imamo podjetništvo, marketing, e-commerce, pač prepleteno vse to, in smo ljudje,
ki smo, eni smo približno na istem stage, eni so ful višji, eni so nižji, ampak smo kot skupina in si pač pomagamo med sabo. Se pravi, mi nismo, da bi bili skupaj v fermi noter, ampak se, ne vem, tedensko, dvotedensko se pogovarjamo o izzivih, ciljih, imamo, ne vem, workshope, ko se pogovarjamo, ok, da se bomo pogovarjali o strukturi podjetja, ne, in se pogovarjamo o strukturi podjetja. Kako sem to dobil do tega, je bilo, da sem se dejansko začel povezovati z ljudmi, od katerih sem poslušal podcaste in potem so me te ljudje kar povezali naprej. In potem smo v bistvu s temi, ko bi smo tvorili ta mastermind. Tako da zdaj trenutno je velik tega mastermind, potem zdi se mi, da mentorstvo, mogoče ni mentorstvo kot mentorstvo, ampak jaz mislim mentorstvo tudi to, ko se, ne vem, pogovarjam z, ne vem, z mojo sestro, ko se pogovarjam, ne vem, z Rokom Hrastnikom. To se mi zdi tudi kaj eno način mentoriranja. Čeprav ni to kredno, pa frekventa, ne, noter, ampak je tudi pač eno taka stvar. Ne. Poleg tega pa pač meni je tudi ful pomemben to, da skrbim pač tudi Jure kot zase, ne, in sem si tudi recimo lani, lih takrat, ki je bil po prvem lockdownu, sem si, ne vem, osebnega trenerja sem si vzel, ne vem, na terapijo sem začel isto hoditi, a veš, čisto iz tega vidika, super. Mental health pa to noter, super. Tako da... Zato, kad se mi zdi, da je ful pomembno tudi, da se na temu, ne? Ker jaz sem tak, da pač me biznis ful potegne noter in moram imeti pač dejansko tudi ostale stvari, zato da lahko pač funkcioniram tako, no. Zdaj sem pa glih v procesu, no, mentorja, tako, če kdorkoliko posluša, pa ti, če mi koga priporoči noter, bom ful hvaležen, no. Zdaj z enimi se dogovarjamo noter, ampak ja mislim, da je ful pomembno, no, to dejansko, ker do ene točke pač lahko greš sam, drugo ti morajo pač dejansko pomagati, ne pa pod sodelovanje. Ker se tudi danes, če bi jaz gledal pač kot WeScale, ne, da bi rekel, ok, hočem imeti čim boljšo stopno profitabilnosti, ne, noter, bi nas bilo, ne, bi bili 3, 4, ne, noter pa bi delali pač ful manj, ampak tako, ko pa če samo nekaj več, a ne, noter, ker pač si res želimo narediti pač eno podjetje, ki bo inspiriralo dejansko celotno industrijo noter, kako e-commerce dela, pač mi hočemo dejansko dokazati noter, da je edin način, da delaš dejansko e-commerce je, da ti prodajaš kvalitetne stvari, da ti ustvarjaš brende noter. Zato, da sploh ne sme biti pomisleka, bo stvar dobra ali ne bo dobra, ampak hočemo pač to postaviti in to bo pač ena vizija, ki jo imamo, ki bomo mogli na ne delati ful časa, mogoče ne bomo dosegali noter, ampak to je nekaj tazga in zato bomo rabili ful ene pomoči tudi zunanje. Ne, tega sami ne bomo mogli narediti. Noro, ej, takoj se podpišem, res se čist strinjam s tabo. No. Se mi zdi, da doska, če bi gledal samo na dobiček ali pa na evi, to v bistvu bi kakšne zgodbe že prej mogoče zaključil ali pa bi jih pustil v manjših kapacitetah. Pa ja, veš, tudi short term pa long term, ne? Pa če ti gledaš, ne, monthly, ali pa če ti gledaš yearly, ali pa ti, če lahko gledaš, koš čez 5 let na redu, a ne, noter, boš čist drugače se boš obnašal, a ne, ker ti, ne vem, se to je ful velika, recimo v tem svetu, ki smo mi, e-commerce, a ne, je tako, že vse imaš določene sezone, a ne, ne vem, poletje za določene branže slabše, Q4 je lahko ful spike, a ne, in pol, ne vem, se pogovarjam tako s kakšnimi, ki začenjajo v tem svetu, a ne, pa jo, prejšen mesec smo imeli ful slab, a ne, okej, Sam kaj pa letno, a je to mogoče sam vaša specifika, je to nekaj, ki se v industriji dogaja, ne, noter. Mogoče ne moreš ti čist primerjati decembra pa januarja, a ne. Mogoče ni fair, ni relevanten, a ne, noter. Mogoče rabiš kakšno dodatno metriko, a ne, pri temu. In tudi, ne vem, tudi razmišljati, zdaj tudi s temi mentori ful delamo na to, a veš, da tudi del, ok, kaj investicija za naprej, bomo kakšen department odporali, bomo kakšnega naročnika vzel, zaradi tega, ker mislimo, če investiramo zdaj, ne vem, 3 mesece, pol leta vanga noter, je lahko to, ne vem, podjetje, ki dela 10 milijonov plusa, ne, noter. Tako se mi zdi, da je ful to dolgoročno razmišljanje, ker jaz tega prej ful nisem imel. Jaz sem to zdaj v bistvu dobil, ker na začetku mi je bila ful ta finančna varnost, da imam pač en denar noter in pokaj se enkrat to naredil, ko imaš to, se mi zdi, da si ti pol tudi odpre ta long-term thinking, a veš, ful, ker če saš v bistvu dobička, pa kaj tazga, ampak če saš v bistvu pač nekaj ful več, a ne? Top, ne se čistim in tudi ful mi je všečno, da tako razmišljaš, se vidi, da imate zelo izjemno prihodnost. Tudi jaz moram reči, sem zelo fokusiran in na mental health, na physical health, tudi jaz imam coacha, tudi imam fitness trenerja, tako da... Mi je zelo pomembno, veš, da jaz mir gledam na nek posel,
mogoče tudi na kakor šport, a veš, moraš biti skozi aktiven, skozi malo tekmovalnosti, skozi je timski spirit, no. Tako da mi je ful všeč. Peva še malo v e-commerce svet in me zanima tvoj pogled na ta omnichannel, se pravi, da imaš, pa če nam je v bistvu, deva se postaviti v kožo enega, ki v bistvu ne ve, kaj je to omnichannel, pa nam predstavi vse, kaj to je. Ja, se pravi, mogoče bo tako najlažje za razumevanje, se pravi, običajno podjetja štartajo z enim kanalom, ne, se pravi, rečejo, ne vem, rad bi prodajo prek spleta in si izberajo en kanal, prek katerega bi prodajo prek spleta. Včasih je bil to, ne vem, 5-10 let nazaj, recimo, če je bil full Google to. Zdaj večina se odloča, ne vem, Facebook, Instagram, običajno začne, ne. In takrat si ti v bistvu single channel podjetje, ne. In pol kasnej v zgodbi, zaradi tega, ker ti vidiš, ok, se pravi, s Facebookom dobim to, ne, na Googlu pa nimam pokriče, vsem so pa ljudje, ki iščejo tudi mene, ne, in jih zdaj ne zadanem z oglasi, recimo, ne. In pol ti začneš odpirati nove kanale, ne. In v bistvu ta multichannel dejansko ti naredi to, da povežeš različne digitalne kanale med sabo, ne, noter in imaš ti Facebook, lahko Google, TikTok, YouTube, bla, bla, email marketing, SMS, Viber, WhatsApp, ploh je mi, ful jih je loha, ne. In pa kasnejši, v bistvu, zdaj je prej bil tako, da velikrat si lahko štartu z enim kanalom. Jaz še kar verjam, da lahko z enim do 2-3 kanali. Se pravi, jaz običajno, če bi rekel enemu, da štarta, bi rekel Facebook nared, Google nared, pa email marketing pokri. Zato, ker email marketing ni plačljiv in ti bo poskrbel za visoko dobičkonosnost, Google ti bo pokril tiste search izraze, Facebook, Instagram, za moje pojme je še kar najboljši za to, da ustvarjaš demand. In pa v bistvu prijaš dejansko do ene točke, ker podjetje je toliko prisotno na trgu, da imaš ti opcijo, ok, a bomo mi zdaj dodajali še ful širok range produktov, pa bomo mi da everything store, a ne, zato da bomo večja revenue, ali pa bomo dodali še fizične trgovine zrava, ne, noter. In takrat se pa pol v bistvu zgodi to, da imaš ti lahko in fizične trgovine in online, ampak to ni nekateri tako že štartajo ful, sploh tisti recimo, ki so najprej v physical store, pa zdaj e-commerce odpirajo in gledajo pol, ok, kaj nam prinese spletna trgovina, kaj je fizična trgovina, drugače pa moje priporočilo za tiste, ki grete, vse e-commerce noter, gledajte vedno kot celoto, zaradi tega, ki stvari, ki se zdaj na market dogajajo, na ravni platform s Facebookom, s privacy policy, iOS-om noter, je, da bomo zgubili kot oglaševalci, zgubimo del trackinga, se pravi del merjenja in tist stvar, ki je bila prej največji benefit digitalnega marketinga, merljivost, zdaj mogoče ni več 100%, že prej ni bila 100% merljiva, ampak zdaj mogoče pa, zdaj ne bo več toliko merljiva, kaj je bila, ne, in je ful pomembno, da tudi vi razumete celotno sliko, tako da tist, kar je, ne vem, jaz tudi, kar se pogovarjam z naši vodem projekta, strategij noter, pač vaša dolžnost je, da smo mi na ravni projekta profitabilni, ne, in pol tist, kar skrbi za posamezen kanal, ima določene metrike noter, ampak fajn je, da delate na temu, da celotna stvar skupaj funkcionira, ne, se pravi, da ni zdaj, ok, ne samo, kako bomo optimizirali zdaj Facebook kanal, ampak kako bomo v bistvu mogoče poskrbeli, da se bo več kupcev lahko vračali k nam, ne, a bomo zdaj prek maila, SMS, letakov, karkoli, pač kako bomo z njimi komunicirali, bomo probali, da to je eno Facebook grupo, zaradi tega, da si povečate, ker običajno pač imaš to logiko, da pač bolj, kot je zvesta stranka, več je lifetime value, več je pripravljena namen za te noter, pol je tudi, ne vem, ali s Facebookom, ali pa, ne vem, z Googlom, ali pokrijem celotno publiko, in mi smo zdaj, imamo pri določenih projektih, smo v teh fazi, ko smo znotri marketa, smo zrastali, že res ogromno in recimo imamo zdaj delež teh returning customerjev, imamo že zelo visok in to pomeni, da mi moramo zdaj iskati na drugih kanalih tudi še nove bajerje, drugače bomo imeli, srednje ročno bomo imeli problem, zato, ker ne bomo dobili več lojak ljudi, ne, noter. Tako da tukaj mogoče tako čist razumevanje, upam, da sem približno dal tako eno sliko, no, zakaj, pa kdaj, pa kaj je to, no. Ne, si, jaz sem navdušen, no, ker vem, da je, ta svet je res tako fascinanten in me zelo zanima tudi tvoj pogled, zdaj, verjetno, ko vi začnete delati z nekim novim partnerom, z neko novo stranko, je to postopek, ki traja nekaj časa, ne, in pa nam malo pove, to traja, ne,
par tednov, par mesecev, da dejansko se vidijo neki odzivi, ko jih primete v roko, ko začnete vse te lijake, ta ground postavljati. Koliko časa v bistvu to traja? No? Ker verjetno to ni čez noč. Ne, ni čez noč. Zelo pomembna informacija je, ali ima podjetje že ene podatke, se pravi, a že ustvarja določen nivo revenue, ne, zato ker recimo, če ti zdaj priješ do mene pa rečeš, imam tle produkt, nimam niti spletne trgovine, nič, bo zelo dol časa trajal, kot pa nekdo, ki pride, ki mogoče dela 50-100 tisoč evrov na mesec. Ne. Yeah. Tako da zdaj za tiste, ki imajo že en traction na marketu, mi običajno pač damo tako, da rečemo, ok, 2 do 3 mesece, probamo eno imeti spoznavno obdobje, testno akcijo, kakorkoli se temu reče, ne, zato da vidite, kaj lahko naredimo. Ne pomeni zdaj, da bomo en mesec pa pol neprofitabilni, pa bomo pol probali v zadnje 14 dni vas presenetati, ampak dejansko se začne delati na projektu takoj. Je pa pol odvisen, koliko je teh kanalov zraven, je zdaj to en kanal, je to več kanalov, kaj določeni kanali, naprimer, ne vem, na Facebooku oglaševanje lahko sorazmerno hitro narediš, če ti hočeš zdaj, ne vem, da bi mi ustvarjali en content, email marketing vse postavili noter, influencerje kontaktirali, je lahko to projekt, ki traja na mesec, pa 2 meseca. Ne. Zdaj glih v parih tednih z enim v bistvu podjetjem, ki je sicer tako je že zelo uveljavljeno podjetje, ima postavljene procese, postavljamo prav v bistvu čisto novo spletno trgovino, kjer smo mi tudi izbrali produkte, določili produkte in smo šli ko eno partnerstvo, kjer mi poskrbimo za spletno stran, izbor produktov, vizuale, celoten marketing, oni imajo čez operejšne, vse ostalo, kar je ne vem, logistika, nabava noter, IT, klicni center in podobno. Ne? In je recimo sama priprava, prej bo mi en izdelek prodala, ne bo trajala več kot 2 meseca. Ne? In to je čist project by project noter, ampak delamo pa tako, da maksimalno hitro lahko pokažemo stvar, kaj dejansko lahko naredimo. In že pa na začetku projekta pa probamo čim bolj realne expectations, da kdaj lahko pričakujemo rezultate, kaj so targeti pa to noter. No, tako da to nam je pač ful pomemben. Je pa kakšne stvari, ki prvič delaš pa itak, pač precenaš, podcenaš, ampak si vsak projekt si bolj pameten, no, tako da. Daj mi opiš prvi trenutek, ali pa mislim, prvič, ki si bil ti v vlogi oglaševalca in si, ne vem, zapravil prvih 5 evrov, ali pa kaj, kako to zgleda, ne vem, a ti v bistvu gledaš košarco pa rečeš, wow, zdaj pa, a bo teh 5 evrov, 10 evrov nekaj naredil in pokaj se prvič premakne in rečeš, zdaj smo, kako to zgleda, je to tako? Ja, to je bilo drugače, slor. To ti lahko povem, jaz sem v bistvu takrat, ko sem začel v prvi agenciji delati, ne, ko sem bil tam najprej na praksi, sem najprej bil mišljen tako, da bolj telefone, pa to dvigujem, pa papirje, pa sem pa dobil v bistvu majč odgovornosti, ki je šla ta od direktorja sestra šla jih na dopust in je pa mogel eno glase pokriti. In so me tako na hitro pokazali in jaz se prav spomnim, kuk cajt, da sem jaz tist tek spisal pa sliko pripravil. Veš, kar hotel sem, da je perfektno. In pa jaz dan tisu, no, 10 evrov, veš, na dan. In pol je sprijem naslednji dan in pol se ful spomnim, ki je un direktor tako, un Jure, un tako reče. Pa jaz ko, bok, nekaj sem zafrknil, samo veš, nekaj bodo robe, ne. Je bilo, no, viš, koliko dobro se prodaja, le, in takrat je vuna čist notr me je potegljal, da jaz. In pa vidiš, ne, tukaj je ful taka, pač tukaj je zelo pomemben, ko to je stvar, recimo, pač pri samo oglašovanju, pri digitalnem marketingu, moraš biti to tudi nekako mentalno noter, pa tudi čustveno moraš biti dosti močen noter, zato ker če te stvar, če se dotakne, pa če ti bo zomril, ne boš mogel biti dober. Recimo, jaz poznam ful dobrih, ki so media buyeri, oglašvalci, ki so prej recimo poker igrali, a ne? Zdaj te, ki znajo toliko čustva dejansko noter in vejo, da je treba probavati, zato ker pri digitalnem marketingu pač let's face it, 80% stvari ne bo delali. 80-90% stvari, ki bo te probali, ne bo delali. In tudi mi zdaj, kljub temu, da smo toliko cajta na marketu, da smo dali že svega iz svašta projektov čez kreativ, budžetov noter, še vedno je pač ta matematika 70-80, nekje 90% stvari ne bo delati. In če se tega zavedaš, da moraš dati ta testing čez in pol tist, kar uganeš dejansko, kar je, oziroma, kar dobiš en dejto nazaj, da dela, kot čim bolj izkoristiti, to je pol tista igra. To je tista igra, po kateri poslediš.
Ne mi povej, kako pa pol ti poskrbiš, ker verjamem, da so to zelo stresni trenutki, daš, ne meneš denar, pa čakaš, da začne se ta mašina obračati, pa traja kakšen teden, dva dejansko, ali pa več, da se to postavi. Kako poskrbiš za stres? Kaj je tvoj ta go-to? Šport? Kaj je tako? Šport je pač definitivno, ne, meni ful pomaga. Jaz vsak zjutraj grem pač na trening, pa naredim trening in mi to ful pomaga, da funkcioniramo. Drugač probu sem v mesec tudi nekaj z enimi meditacijami, čuječnosti, pa to sam to ni zame. Pač. Verjamem, da dela za ful ljudi noter, sam to je zame povratel, kaj je teska. Ne. Prav, vsak dan moram meditirati in se nisem mogel sprostiti, pri tem in pač ni delal. In, ok, to pač ni cool, vrede. Ali, ampak tako drugače se mi zdi, da kako handla, ne vem, pač stvari so mi ful zanimive noter in pač vem, da to pač pride zraven noter, pač ne bežim stran od tega, mi je passion noter, probam se pač sprostiti, takrat, ko imam možno športom, s tistimi ljudmi, ki so izven biznisa, ful je dobro, ko imam pač tudi doma, imam res odlično podporo pri svoji, zdaj od prejšnjega meseca naprej ženi. Čestite, ja. Tako da to tudi ful pač dejansko pomaga noter. Drugač pa to veš, da komuniciraš, da stvari ne držiš znotri sebe, to se mi zdi, da je najbolj tako. Da tudi tu, no, veš, da se kipo pač, da rečeš, ej, pač zdaj pa res naporno, ne. Veš, in se pogovarjaš uno, okej, a ti lahko pomagam, si razporediš noter in se mi zdi, da uno, da ne jemljaš, da je to sam tvoj stres, a ne. Ampak je to v bistvu pač projekt od vseh noter. In da je okej, pač, če se ti pod stresom noter, zato ko pod stresom noter se bojo delali pač odlične stvari, a ne. Ker če ne bi bilo stresno, bi bilo pač udobno in če bi bilo udobno, bi bilo nekaj tazga, ker je lahko delati, a ne. Mi pa pač nočemo tega, hočemo pač growth, hočemo rastati, ne, le tega. In zdi se mi, ja, da je predvsem to, da imaš ene načine sproščanja, pa predvsem pripravljenost, jaz ti pripravljam, pač na vse to, pa potem odprta komunikacija in doma, in trenem, če si, se mi zdi tudi doma, kako prijaš, ne, da pač poveš, lej, pač slab dan sem imel, ne, danes pač ne bo nič od mene, no, zdaj nekaj šla, ne, izlete, ki je brez veze, ali, a pa ne, ne, ne obiske, pa to, ne. Pol ne vem, tudi na šihto, a ne, okej, okay, pač lej, danes me nekaj toliko razazil, da bolj, da nimava sestanka, ali, ko se ne mogla nič pametnega zvedeti, ali. Pač ono, self-awareness, pa pol tudi komunikacija tega ven, ali. Top. Zdaj, ne bom te rekel, kaj bi bil tvoj nasvet za ljudi, ki nimajo e-trgovin, ker vemo, da je to a must, saj tisti, ki želijo razmišljati bolj resno, bi te pa prosil, če podaš mogoče kakšen nasvet za ljudi, ki že imajo e-commerce. Pa mogoče ne vejo, kako naprej, ali so nekje stak, ali pa nasploh. Jaz mislim, da je ful pomemben, da si najdete v branži, če delate pač e-commerce, en vzor. A ne? Lahko je, a pa mentor, a ne? Da je nekdo, ki vam bo pokazal tiste stvari, ki imate challenge z njimi, da mogoče se da se da rešiti, da je pač vse rešljivo, a ne? Da je to pač že naredil. A ne? In zdi se mi, da je zelo pomemben pač dejansko ta miselnost, da ok, če se gremo to, kaj sploh hočem biti? To se mi zdi, ta prvo vprašanje, ki je ful pomemben. Kaj hočem biti? A jaz hočem biti eno podjetje, ki je res ogromno, ki ima, ne vem, 500 zaposlenih, 1000 zaposlenih e-commerce, ki je na 15 trgih, ki je international brand. A hočem biti to, ker če je to, je cena zelo visoka, a ne? Ker bo pač in stresa bo ful, in ekipe bo ful, ful bo odpuščan, ful bo denarja, treba da to, ful bo enega odrekanja v osebnem času, v prostem času noter, a ne? In pač, ok, pa nočem zdaj strašiti, ampak hočem biti realen, glede na to, zato, ker sem delal z founderji, ki so imeli podjetja, ki so delali 50-100 milijonov in vem, kaj pride zraven, a ne? A pa pač, da imaš tako dobro sposobnost delegiranja, ker je pa itak ful dobro, ampak nisem še spoznal enega, ki bi lahko se čisto odmaknil, pa da bi vse ful laufal. Lahko si neki mid-size, ne? Gor je tudi ful dobro, hočeš biti, ne vem, v Sloveniji močen player, ali pa mogoče kakšno državo zraven, lahko je pa to tudi čist butično. Je pa to tako, da ok, bom jaz delal, pa bo še enka, bo pakiral noter in je to tudi čist ok, ne? In sam, da se odločiš, ok, kakšne so strasti, ker itak ne more biti vsak pač gromozansko podjetje in
Pač tudi ni trg narejen za to, ne, ne more biti vsi. Prostor je za majhne, srednje, pa to. Zdi se mi del na odločitev in pa na podlagi tega iščeš vzore. Ne. Ok, če hočem biti majhen, do je glede tak, ki ima mogoče tako narejen, ki si želim, probam se povezati, vprašati noter, zato da dobiš informacije. Probaš se mogoče priključiti kakšnemu društvu, ne, spletni trgovci, lahko si Growth Hacking Slovenija, a veš, glede teh eventov, da se pač nisi sam, no to se mi zdi, da je najbolj pomemben, da nisi sam, takrat, ki si stak, običajno si stak zaradi tega, ko hočeš sam najdeti rešitev. Ampak pač na svete nisi sam. In probi se povezati z ljudmi, ali ka so bolj naprej, ali ka so na podobni poti, ali ka so nekaj podobnega že naredili in pač vpraši za nasveta. Ne. In tudi, ne vem, išči kurse. Jaz ful velikrat sem mislil, ok, zdaj moram pa jaz enega najdeti, pa mu plačati svetovanje, zato sem nekaj naučil. Ne. Ne vem, email marketinga. Ne, pač lahko si na Udemyju kupaš kurs, ki stane 10 evrov, ga čist po svojemu speedu si vrtiš noter in potem ok, probaš po tismu, prepraviš vprašanje in se pozdajno pogovoriš. Ne? Ful dober. Peva, Jure, še malo na tvoje osebno življenje, da te še tako malo spoznamo. Ja. In sicer tvoja najserija je The Last Dance, najknjiga je Relentless, From Good to Great to Unstoppable. Daj nam malo povej. Ja. Vse je s košarko povezano. Sploh ne vem, če je to osebno življenje, ampak zdi se mi, da je to bolj preplet vsega skupaj, no, tako da zdi se mi, da je to bolj integriran z vsemu skupaj. Jaz to nekako gledam vse kot celoto. Kada bi zdaj jaz rekel, da sem en ful zabaven človek, ki ima v prostem času ne vem kakšne hobi, pač nisem. No. Jaz tudi v prostem času pač iščem tako nekako, ok, kje se zabavam, tako ful se mi zdi, da je to fajn, da mene ful velikrat me matra to, pa to mi tudi v preteklosti, ja, veš, kaj je, ne vem, moraš iti na dopust, moraš meditirati, moraš delati jogo, moraš iti to, ne. In pač najhuj, kar je bilo to, sem šel pod prisilo nekam, ki je še slabš, kada bi delal. Ja, ja, absolutno. Pa v bistvu si tam, vas nesreče, ni tak razmišljaš, kaj še vse zelo res, pa kaj je bedlo, ne. In zdi se mi, da res ko ful, ok, pač, ko se odločiš, ne, za nekaj greš, pač nekaj naredi. In tudi, recimo, ne vem, ta The Last Dance, to je pač dokumentarc, recimo, ki je bil tiste zadnje sezone od Chicago Bullsov, od Jordana, ne, ker meni je, jaz sem ful v srednji šoli, pa to, ko sem odraščal, bil košarka, Michael Jordan, Kobe Bryant, pač so bili, wow, so bili to pač glavni vzorniki, ne, moji. In tudi, recimo, v povezavi s tem, recimo ta knjiga, ki je The Relentless System, je v bistvu od osebnega trenerja od Michael Jordana, pod Kobe Bryanta. In mi je zelo zanimivo, nekaj v bistvu od njihov mindset. In jaz se s tem mindsetom se v bistvu pač nekako ful povežem, ker je kdaj pač ko prihajaš mogoče z enih standardov, ali pa kaj je, ne, so ful velika to, jaz sem ful pogosto sem mislil pač, da sem čudena, ne, zato ka, ne, si ful želim delati noter, pa mi ni zdaj nekaj nadopustiti, pa pač mi je hudo, pa ne gledam na uro, kdaj grem domov, pa skozi si želim več, ale, noter, sem pač mislil, ok, pač val se čudim, ostali so pa normalni, ale, in pol pač mi je ful dobro, ker ga se taki stvari gledam, kaj ono, pač lej, se to je normalno, tudi, ko se začneš pač networka, ne, se to dela, vidiš, oh, hudo, pač to je v bistvu dobra stvar, ne, slabo. Ne. Tudi to, da sem jaz tekmovalen, mogoče za ene je to ful slabo, za me je to prednost. A ne. In pač ko ful je, zaradi tega sta mi te dve stvari toliko všeč, notri predvsem ta knjiga, zato ker je pa tudi, ne vem, pol en program, ki sem od njega, ki je prav za mindset, trenera dejansko, to mi je ful blizu, zato ker se nekako ful najdeš v te zgodbi. A ne. Top. Zdaj, najljubša hrana si izpostavil riž in piščan, s kar se strinjam. Klasika. Zakaj bi komplicirali? Zdaj, za najljubši podjetnik pa Ben Francis, tudi majca, ki jo imaš, je, mislim, njegova, oziroma je njegov brand. Pa mi povej, kako, mislim, res, da je naredil izjemno, izjemno zgodbo, ne, iz Gymshark. Ja. Skaj meni všeč? Jaz sem ga v bistvu takrat začel spremljati, prej sem v Iskel začel. In zanimiv mi je, kako je v bistvu eni branži, ki je ful konkurenčna, po vsega tega, kako je v bistvu prek drugih channelov, zgodbe, community-ja, tega, da tudi tega, kako je bil najmin na sejmih, pa to, kako v bistvu zgradil pač eno res ful dobro podjetje. Ne? In pač, da to vsebe ne nosijo zaradi tega, pač, ko bi bil
ki bi bila ta kvaliteta, ki je drugje ne moreš dobiti, ampak je ta zgane. Ampak zaradi tega, ki v bistvu ti počutiš nekak del skupnosti, ne? Ker verjameš v tist, kar blagovna znamka verjame. Ne? In mi je bilo ful fascinantno to, kako je v bistvu v tudi ne začetki, ki so imeli noter, pa tudi ne poteza, ki je on naredil, je rekel, ok, pač v tej fazi, ki sem, ne moram biti direktor. Ne? In se je odmaknil, v bistvu je do eno bolj izkušenmu pozicijo direktorja in je zdaj v bistvu leto se prišel spet na pozicijo direktorja. Ne? Ker je rekel, ok, zdaj pa je moj čas, ne? Da dejansko zagrabimo s tem. In je tako ful, ena taka zgodba zanimiva, ne? Pa blizu, zato, ker je na podobnih kanalih pa tudi razmišljanje pač mi ful blizu. Ne? In zato se mi zdi, da je to trenutno pač zame najljubše, če bi mi pa vprašal 3-4 leta nazaj, bi ti pa rekel Gary Vaynerchuk. Hudo. Jure, peva še na najno zaključno vprašanje, sicer mi imamo že kar lepo število poslušalcev, tudi ogromen mladih podjetnikov, hkrati pa tudi ogromen direktorjev, predsednikov prav, pa me zanima, kaj bi bili tvoji trije nauki, glavni nauki, pa ni nujno za e-commerce, ampak mogoče za življenje, kaj bi bili tvoje trije zaključni nauki za najin podcast? Za najin podcast? Oh, da, tri nauki. Eno je po moje, da za tiste, ki začenjate, pač da ni pomemben, koliko si star, ki začenjaš. Pač jaz sem videl tako podjetniki, ki so stari 18-19 let, ki so bili wow, ki so dejansko osebe, ki so drugi, ki so bili stari podjetniki, ki so v biznisu 30 let, so se tepali za njih, pač dobo dejansko z njimi delu noter, tako da ni toliko pomembno dejansko, kaj pri koliko si star, pa kaj dejansko lahko ustvariš pa za tisto osebo, s katero delaš. Pol je ta druga stvar, je, da ne, pa mogoče malo negativna, ampak zdi se mi, da je vse lekcija, ful dobro. Pač, ko vstopaš običajno v eno zgodbo, pač vidiš the shiny things, ne. Pač realno je pa tako, da 95% časa gasiš požare, plavaš pod reku noter, skačeš iz enega problema na drugega noter in pač je in jaz mislim, da tista stvar, v katero greš, da moraš res verjeti dolgoročno vanjo. Ne? In da tisne, da česaš, ne? In denara, pa keja, pa to lifestyle, mogoče tudi, da česaš lifestyle, pa da lo delaš eno uro na dan, pač hvala Bogu, tudi za te je itak, je prostor noter. Ta tretja stvar, ki se mi zdi pa, da bi bila mogoče tudi lahko ful dobra zaključna misel je, da skozi probite delati na temu, da upgradeate ljudi, ki so okoli vas. Se pravi, znotri podjetja, kakšni so vodje noter. Ne rabite jih zdaj menjati skozi, ampak da se upgradejo. Se pravi, da ka to je tisti ljudje, ki postavljajo ne, standard, tudi tisti, ki jih imate v networku, a ne noter. Da pač skozi nekak tista stvar, ki česaš noter, da probaš taki ljudje sedeti noter. Pa ne vas biti strah, pač probavite. Ful je fejlo, jaz imam ful med sabo. Pač sam ne bi bilo vseh teh števil, ki smo jih naredili skupaj, ne bi bilo, če ne bi bilo vseh teh fejlov zraven. In tudi stvar, ki se mi zdi ful pomembna je, da takrat, ko fejlate, pač razmislite, zakaj ste fejlali. Ne tako je stop pa iti na naslednjo stvar. Pač vzemite si sam caj, da razmišljate, zakaj si fejlil. To se mi zdi, da je ful pomembno in meni to v preteklosti, če bi vedel to, se mi zdi, da bi mi ful pomagal. Da ne bi šel samo, ok, to ni, gremo naslednjo, ampak da razmišljam, zakaj se to zgodilo. Ful dobro, top. Dragi poslušalci, jaz bi se še enkrat rad zahvalil Juretu Knehtlu, podjetniku, mentorju, predavatelju in pa bom rekel strokovnjaku za e-commerce. Tako da, Jure, še enkrat najlepša hvala za tvoje izjemne poglede, tvoje znanje, izkušnje. Vem, da bomo ogromen znanje lahko na ta način podelili mladim in pa tudi starejšim. Ej, Mark, ful ti hvala za pogovor, ful je bilo lušten, pa za povabilo noter. Z veseljem upam, da ste poslušalci dobili vsaj eno dobro tako misel, pa kaj, kaj lahko realizirate, no, tako da ful hvala res tudi za tvoj čas, za čas poslušalcev noter, no, tako da pa srečno vsem na vaši poti. Hvala. Spremljate nas na vseh 13 kanalih, kot so Spotify, Apple, Google, Castbox in pa tudi YouTube, LinkedIn, Instagram in pa Facebook, kjer imamo že ogromno skupnost, kjer nas je preko 2000. Imamo pa tudi novo spletno stran beyondleadership.se. Se že veselimo
vaših novih poslušanj in pa dogodivščin.